Mila. Njen glas šepeta v stenah gledališča. Uho spomina ga včasih še zasliši. Mila. Njene barvite, srčne in duhovite vloge, vtisnjene na filmski trak, so ostale. Neizbrisljiva je ostala tudi njena poezija, iskrena do najskrivnejših globin. Včasih bridka in samotna, a zmeraj polna neusahljive ljubezni, ki je edina prst upanja. Mila.